Letošnjega novoletnega skoka v Savinjo se je udeležilo 78 pogumnežev. V celjski porodnišnici se je v novem letu prvi rodil deček Naj. Slovenska rokometna reprezentanca v Zrečah začela drugi ciklus priprav za nastop na evropskem prvenstvu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Kajak kanuklub Nivo Celje je na novega leta dan na špici v Celju že 11. leto zapored organiziral novoletni skok v Savinjo, ki je imela po podatkih organizatorjev včeraj dobre 4 stopinje Celzija. Na nekaj 10 metrov dolgo pot se je letos podalo 78 kopalcev, starih med 6 in 78 let. Po najdaljši noči v letu smo se tudi v Celju prebudili v sončen 1. Januarski dan, ki je kar vabil na prosto, in to so storili številni, ki so se množično sprehajali ob Savini ter obiskali popularno špico. In medtem, ko so nekateri zasedli vse razpoložljive mize in pili kuhano vino, se je večina njih zbrala v bregovih Savinje na že 11. tradicionalnem novoletnem kopanju, ki se je pričelo ob 14. uri in odkoder so z aplavzom bodrili plavalce. Več o letošnjem novoletnem plavanju pa predsednik celjskega kajakanu kluba Nivo. Ja, super je bilo, konc koncev vreme, špica skozi v soncu, ne, skozi, to je zelo pomembno, ne, da je topl, ne, da nam je topl pri srcu. 78 plavalcev, rekord je padel, iz vseh koncev Slovenije, sigurno je bilo več kot polovica neceljanov, od Štajerske, mislim, tada je v Mariborski konc, Zagorje, Ljubljana, Gorenska, vseh koncev že prihajajo, to me zelo veseli. Za začetku je bilo bolj lokalno, sam tu Celje, ne, mogoče je bil do Žalca ali pa Zlaškega, zdaj pa to ratal, skoraj vse slovensko bi rekel. In ljudi so zadovoljni, nobenemu se nič ni zgodil, že 11. leto, brez problemov, tada jaz kot organizator in Jože Tanko smo zelo veseli in gremo drugo leto 12. skoku nasproti. 78 junakov plavalcev iz različnih koncev Slovenije, med katerimi je bila najmlajša 6-letna Hana Romih iz Celja in najstarejša 78-letna Majda Gričar iz Doslovč pri Žirovnici, se je pognala v mrzlo Savinjo, ki je v tem trenutku imela 4,2 stopinje Celzija, ter preplavalo cirka 20 do 25 metrov. Pri tem so jih varovali člani kajakanu kluba Nivo, tako v vodi kot tudi v čovnih. Nekaj najmlajših in najstarejšo smo povprašali, kako je bilo. Mrzlo. Prvič? Ja. In bi še šel? Mogoče še enkrat. Ker mrzlo. Pa je bilo fajn? Ja. Bo še šel? Ja, mogoče drugo leto. Ful mrzlo. Ful mrzlo. Pa bi še šla? Ne. V redu. Deročaj v Belk lansk let in me malo premetavova, malo me izmatrova. Mraz sploh, mrzva, to ni nič, nisem čtiva, ampak ne sumej malo Belk. Zaprav že drugič, ne? Ja, drugič. Pa boste še prišli? Močno upam, če me bojo sinov pripeljali. Lansk let me je tam mlajš pripeljal, pa sin njegov vnuk. Letos je pa tam mlajš mogel v službo iti in je pred plavalc bil. Je že preh, preden se je začel plaval. Ta drug sin je pa zdaj. Novoletno kopanje kot izraz kreposti v letu, ki prihajajo, ni v svetu nič novega. 11. leto pa je del prazničnega vzdušja tudi v našem mestu. Vse skupaj se je zgodilo dokaj naključno, ko se je legenda celjskega plavanja Jože Tanko sam podal v mrzlo Savinjo, naslednje leto pa po dogovoru z Dušanom Kondo pripeljal še nekaj svojih prijateljev. In kako letošnje kopanje v mrzli Savinji ocenjuje njegov pobudnik? Pa moram reči, da sem kar malo presenečen nad udeležbo, ker sem računal, da smo lani dosegli tist limit, ampak letos je pa še nekaj kopalcev, tako da se počas bližamo tisti magični številki. 100 nam je želja.
Danes kopanje v mrzli Savinji na novega leta dan v Celju predstavlja pomemben in prepoznaven družbeni dogodek, ki se ga vsako leto udeleži večje število obiskovalcev. Letos jih je bilo približno 1500, tako da špica postaja kar malce pretesna. Ta del špice proti Savinji je že skoraj premajhen. Un severni del špice pa ni. Ne? Sam dober, če gledaš ti plavalce, ne moreš biti tam proti Plavi laguni, to je jasno. Tako da razširiti jo ne moramo, se bomo pa vedno bolj stisnali, pa nam bo še boljše. In ker se je novo leto pravkar pričelo, smo Dušana Kondo povprašali po bližnjih načrtih, ki jih imajo v klubu. Naredili bomo spet kakšen koncert, naredili bomo tekmo za otroke maja, naredili bomo mladinsko državno prvenstvo v maju, predvsem bomo pa organizirali v avgustu veliko mednarodno tekmo v slalomu, z udeležbo 10 držav, ki bo štela tudi za člansko državno prvenstvo. Prišli bo par svetovnih klas z našimi Petrom Kauzerjem, Benjaminom Savškom, Luko Božičom, Evo Terčel in z vsemi Martinom Srabotnikom, našim Celjanom in z vsemi našimi asi, ter tudi asi iz tujine. In verjamem, da bo to spet en impuls vsem nam in predvsem mestni občini Celje, da bomo z leti zgradili to pravo kajakaško progo, kjer je sanjam, to je moja največja želja in verjamem, da to z leti tudi bo in da bomo v Celju imeli in plažo za Celjane in za vse, ki v Celje pridejo in pravo svetovno kajakaško progo. To je moja največja želja. Vsi udeleženci novoletnega plavanja v Savinji so ob zaključku prijeli spominska priznanja, ter se ogreli ob skupnem golažu in toplem napitku. Dokazali pa so tudi, da jim poguma v novem letu zagotovo ne bo zmanjkalo, tudi pri premagovanju vsakodnevnih težav. V porodnišnici Splošne bolnišnice Celje se je prvi novorojenček letos rodil 1. januarja 13 minut čez 2. uro zjutraj. Mamica Darja Kovalova iz Petrovč se je razveselila dečka Naja. Lani se je sicer v celjski porodnišnici rodilo 1679 novorojenčkov, zadnji je bil deček, ki ga je mamica Janja Vodišek iz Šentjurja na Silvestrovo rodila malo pred 10:30 uro zvečer. V celjski porodnišnici so imeli tokrat pestro silvestrsko noč. Ekipa je začela s porodi zvečer preko cele noči, v celoti praktično vsi so bili zaposleni, ker so potem ob malce čez 2. uro zjutraj na novega leta dan morali opraviti tudi nujni carski rez, kar zahteva angažiranje številnih strokovnjakov, ki pri tem sodelujejo. In potem do jutra so imeli še nekaj porodov, tako da so zjutraj, ko smo jih prišli prvega zamenjati, so rekli, da so srečni, ker je noč minila. So sicer nekaj malega popraznovali, ampak mislim, da glih 10-15 minut, da so se dobili in to je bilo vse, kar je bilo, potem pa je bilo delo naprej. Silvesterski večer in novoletno jutro sta bila v znamenju dečkov. 21 minut čez 22 je na Silvestrovo na svet prijokal zadnji v letu 2019, ki ga je rodila mamica Janja Vodišek iz Šentjurja. Prvega dojenčka v novem letu pa so se v celjski porodnišnici razveselili nekaj ur kasneje, 13 minut čez 2. uro zjutraj. Deček Naj je razveselil mamico Darjo Kovalovo iz Petrovč. Počutje je super, otroček je tudi super. Malo se crkljamo, malo spančkamo. Ste pričakovali, da boste rodili prvi v letošnjem letu? Ne, ker na en datum je bil 14. bi mogli imeti carski rez, pa je res nepričakovano darilo. Očka je zadovoljen, mamica tudi. Presrečna oba. Kako sta se odločila za ime? Oči je hotel kratko ime, pa karkoli sva zbirala, nisva se strinjala, potem pa nekako sva najdla v bistvu na internetu, no, pa se nama je dopadlo obema. 14 minut čez 5. uro zjutraj pa je 1. januarja na svet privekal še en deček. Mojca Kovač iz Šmarja pri Jelšah se je razveselila Mihe. Počutje je odlično, drugi otrok, tako da smo vsi presrečni pa zadovoljni. Je šlo kar hiter, no, tako da. Nimamo kaj. Tukaj je. Prva Celjanka v novem letu se rodila slabo uro kasneje, 2:06. Elma Audič je rodila Melino. Kaj ne rečem, vse v redu. Hitar je šla, tako da je druga. Pa doma čaka bratac, vse tako, kot treba. Ste pričakovali, da se bo porod zgodil tako blizu novega leta? Ne, ker je 8 dni čez rok rojena, tako da res nisem. Ne, nas je čisto presenetilo. Težka se rodila dosti, pa dolga, tudi velika, tako da
pa upamo, da bo tako naprej vse, kakor treba. Sicer se je v lanskem letu v celjski porodnišnici rodilo 1679 novorojenčkov, 815 deklic in 864 dečkov. To je manj kot v letu 2018. Zadnja leta, že nekaj let zapored v Sloveniji, je število otrok vsako leto manjše. Lansko leto je bilo prvič pod 20 tisoč porodov v Sloveniji, kar že dolga leta se ni zgodilo. Po mojih informacijah neuradnih bo letos ravno tako. Kot sem že večkrat povedal in tako kot je verjetno znano, gre za odločitev, ki se sprejema v družbi, ne pri posamezniku. Mogoče se posamezniki v družinah odločijo tudi, da imajo 3, 4, 5 otrok. Ampak celoti v družbi, pa Slovenci zaenkrat se odločamo za komaj kaj več kot enega. 18-krat so se v minulem letu rodili dvojčki. Zdaj za dvojčke je treba vedeti, da kolikorkoli se jih mogoče kdaj v kaki družini razveselijo. Strokovnjaki dvojčkov nismo zelo veseli, ker je to porod, ki prinaša večje tveganje, tako za mati kot za otroke. Pogosto se zgodi, da se otroci rodijo prej, pogosto se zgodi, da jih moramo napotiti v terciarni center, ker je porod toliko prezgoden, ampak okoli 20 na leto jih je pa med 20, 22, bilo je že tudi 25 dvojčkov, vsako leto tu nekje imamo v Celju. Ja. Vsako leto novorojenčke, ki se rodijo v prelomu leta, 2. januarja obišče ekipa Novega tednika in Radija Celje. Letos že 56-tič. Naše poslanstvo je, da vodimo akcijo naprej, tisto, kar so predhodniki začeli. Kako dolgo bo to možno, glede na to, da že nekako zbornica slovenskih babic temu ni najbolj naklonjena. Mi akcije prekinili ne bomo, vedno se bomo potrudili, da bomo dobili te sponzorje, ki so res, nagrade so res zelo lepe. Letos je prejela prva in zadnja mamica unikatni izdelek, obesek nogic otroških, potem kreditna banka Maribor podari vsem trem bone v vrednosti 100 evrov in pa to sama Domžale, ki da res velike pakete. Obdaritvi se vsako leto pridruži tudi mestna občina Celje. Na mestni občini Celje za prvo rojenca poklonimo 110 evrov, za drugo rojenca 130, za tretje rojenca in potem naprej pa 170 evrov. V letu 2019 smo imeli za ta namen v proračunu zagotovljenih 50 tisoč evrov in tudi v letu 2020 je znesek enak. Še to, lani smo poklonili te nagrade 385 otrokom. Mi upamo, čeprav je to kar lepa številka, da bo leto 2020 še veliko večja. V celjski porodnišnici si v prihodnosti poleg vnovičnega povečanja števila porodov želijo predvsem čimprejšnjo selitev v nove prostore. Te naj bi čez nekaj let dobili v bolnišnični novogradnji. Slovenska moška rokometna reprezentanca je dopoldan v Zrečah začela drugi ciklus priprav na evropsko prvenstvo. Varovanci selektorja Ljubomira Vranješa bodo jutri in v soboto odigrali tudi prvi prijateljski tekmi. V Slovenj Gradcu bo njihov tekmec Severna Makedonija, v Trbovljah pa Črna Gora. Izbrano vrsto Slovenije krasi obilica pozitivne energije in delovna vnema. To je zagotovo več kot odlična spodbuda med samim pripravljalnim obdobjem. Pa šta ja znam, ja opet struktura, disciplina i ove stvari, to vrlo puno volim, ja sam planirao celu nedlju. Najraje imam in zahtevam disciplino in vse, kar spada zraven. Celotno preteklo nedeljo sem dobro začrtal vse treninge, da jih oddelamo po najboljših močeh. Vsak trener si začrta priprave, da se oddelajo po željah. Nihče ne more reči, to je dobro, to slabo. Delamo po začrtanem. Svi svoje imajo kot trener, ja imam moje, drugi trener imajo svoje. Niko ne može reći, ovo je lošo, ovo je dobro, nego to je tako. Jaz imam pač v glavi, imam tako občutek, da niti še sam ne vem, kaj lahko pričakujem, kaj se bo zgodil, tako da zame danes to prvi trening in moram iskreno povedati, da se ga res veselim, ker se mi zdi, da je velik dodatne energije, velik dodatne motivacije in mene to res naprej vleče, tako da komaj čakam. No. Pred vrati pa so že prve pripravljalne tekme. Želja pa več kot jasna, dvigniti nivo igre. Oni ću da dobiju puno vremena,
mogu odmah reči neki. Nekateri igralci, katere sem povsem prepričan, lahko rečem, da na prijateljskih tekmah ne bodo dobili toliko minutaže, ne bodo toliko igrali. Vsi ostali morajo pokazati vso svoje znanje. Jasno pa, vsi se bodo naigrali. Tako je to. Konkurenca je velika, to je reprezentanca Slovenije. Tisti, ki je boljši, igra. Dečko ili dobar, ko je bolje igra. V našem taboru so samimi napovedmi pred evropskim prvenstvom še previdni. To vam lahko iskreno povem, čez ne par treningov trenutno še sam ne vem točno, kako bo to vse potekalo, kakšna bo taktika, na kakšen način bomo mi igrali, tako da zaenkrat res je težko povem, ampak želje so pa vedno največje. Ne bi šli na to prvenstvo, če ne bi vedeli, mislim, mi se zavedamo svojih kvalitet, tako da jaz sam želim, da bomo pač vsi zdravi ostali in da se čim prej to začne, kaj smamo. Igralci, ki imajo svoje klubske obveznosti v tujini, so se jasno vrnitve v Slovenijo še kako razveselili. Doma je zmer najlepši, to sem jo že skozi govoril, tako da nam se je res še vleklo do 29. decembra, tako da zdaj, ko je pa mim, pa pač se vse tako hitro odvija, tako da si želim res, da bomo tle čim bolj počas trenirali, pa da bomo veliko tega doživeli, ampak bomo videli, zaenkrat je vse super. Prva tekma evropskega prvenstva Slovenijo čaka v petek 10. januarja ob 18.15. V Göteborgu bo nasprotnica Poljska. 12. januarja se bo Slovenija v predtekmovalni skupini F pomerila Švedsko, v torek 14. januarja pa še Švico. Jutri bo delno jasno z občasno povečano koprenasto oblačnostjo. Zjutraj in dopoldne bo po nekaterih nižinah megla, ki se lahko pojavi tudi ob morju. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 7 do minus 2, ob morju okoli 2, najviše dnevne od 4 do 11 stopinj Celzija. V soboto dopoldan bo pretežno jasno, popoldne pa se bo oblačnost povečala. Zjutraj in dopoldne bo po nekaterih nižinah megla. V nedeljo bo večinoma sončno, zapihal bo veter severnih smeri. Tako pa smo prišli do konca dogodkov dneva in zaključujejo se tudi praznični dnevi. Jutri nas znova čaka delovni petek. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.